V naši nagradni igri smo vas prejšnji mesec spraševali, kako se imenuje oddaja Sizar Milana. Pravilen odgovor je seveda Šepetalec psom. Pa izžrebajmo tri, ki ste to pravilno napisali. Dobili smo ogromno pravilnih odgovorov. Ena. Dva. Še malce primešajmo. In tri. Poglejmo naslove. Sara Razpotnik iz Ljubljane, Brigita Horvat iz Murske Sobote in Melita Loredan iz Dekanov. Čestitam vsem trem nagrajencem. Po pošti boste dobili bone v vrednosti 40 evrov, s katerimi boste lahko izbrali hrano Organic Vet za vaše pse, mačke ali konje. Hrana za vaše ljubljence Organic Vet je izdelana iz najboljših sestavin, brez vsakršnih dodatkov, konzervancov in aditivov, polna vitaminov in mineralov. Torej, vsak mesec bomo podelili tri nagrade Organic Vet, za glavno nagrado konec leta pa bo tudi letos poskrbel Freedom Center Celje, center za kamping in karavaning. Kot veste, vam bodo poklonili vikend paket v njihovi luksuzni počitniški prikolici Hobby Premium v prvi vrsti pri morju kampa Adria v Ankaranu. Seveda vključno z vašim štirinožnim prijateljem. Zdaj pa današnje nagradno vprašanje. Tilen nam je danes predstavil psičko Okso. Sprašujemo vas, kakšne pasme je ta nežna psička. A. Prijazna mešanka iz obalnega zavetišča. B. Nemška doga ali C. Koker španjelka. Kupončke za odgovore najdete v revijah Leja, Pilot in TV Okno, po novem pa tudi v časopisu Svet 24. Na dopisnicah jih pošljite na naš naslov Agencija Dino Topol 79 1215 Medvode. Lahko pa odgovore pošljete tudi po elektronski pošti. Navodila najdete na naši spletni strani www.stiritatske.si, kjer si lahko ogledate tudi arhiv preteklih oddaj in najdete še marsikaj zanimivega. No, naše štiri tačke pa lahko kadarkoli pogledate tudi na portalih psmojprijatelj.si in ljubljenček.si, na YouTube in tudi na naši novi Facebook strani štiri tačke TV oddaja.